Vabimo vas k ogledu proslave ob 79. obletnici ustanovitve Osvobodilne fronte slovenskega naroda, ki bo posvečena državnemu prazniku Dneva upora proti okupatorju. Zaradi epidemije koronavirusa bo proslava potekala preko Facebook profila Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije. Slavnostni govornik bo predsednik Zveze združenj borcev NOB Slovenije, tovariš Marjan Križman. Vabljeni k ogledu in delitvi vsebine v nedeljo, 26. aprila 2020 ob 20.